Dobrodošli privrženci in privrženke slovenskega nogometa v rubriki Analiza tekme, kjer sem za vas pripravil analizo tekme med velenjskim Rudarjem in Aluminijem. To je bila zadnja tekma 14. kroga, v zelo razmočenem igrišču so slavili varovanci Marjana Pušnika z rezultatom 3-2 in tako ostali na 9. mestu. Poglejmo si nekaj dogodkov iz te tekme. Začnimo s prvo navarno akcijo Rudarja v 8. minuti, na sredini je napad za Aluminij zapravil Petrovič. Predigar je žogo potem hitro poslal na levo stran, kjer sta kombinirala Škoflek in Hrubik. Slednjemu je uspelo za trenutek iz igre vršiti Kranca, potem pa predložek, pri katerem so branilci Aluminija sicer pravilno stali, toda podaja je bila dovolj natančna, da je do strela prišel Tučić, ki pa je slabo zaključil. Na to priložnost za Aluminij, na sredini igrišča je dvakrat zelo tvegano preigraval Muminović in imel veliko sreče, da ni izgubil žoge na zelo navarnem mestu. Potem pa lepo izvedena akcija na sredini, Kidrič je lepo odložil žogo Petroviću, ta je lepo zaposlil tekajočega Tahiraja, ki pa na koncu ni uspel priti do zaključnega strela in navarna akcija Aluminija je splavala po vodi. V 13. minuti pa zadetek za Aluminij, akcija se je začela v zadnji vrsti Rudarja, ki pa je bila zaključena s slabo izvedenim prenosom čez igrišče Vasiljevića. Žogo je prestregal mislim daleko, potem pa prekršek nad Kidričem, ki ga je storil kapetan Rudarja Damjan Trifković. Sledil je prosti strel in dolga žoga na Kidriča, ki je bil v skoku višji od Vasiljevića in lepo asistiral za gol Tahiraja, ki je precej elegantno zaključil. Na to še ena priložnost za Aluminij, zmeda na levem boku Rudarja, kjer so branilci neoverenega pustili Tahiraja, je potem nevarnost zaposlil Kidriča. Boha in Hrubik se nista dobro zmenila, kdo bo pokrival Albanca, na koncu mislim, da je bil pri tej akciji glavni krivec Boha. V 21. minuti proti napad Rudarja, Škoflak je imel lepo priložnost, da z visoko globinsko podajo zaposli pravilno tekajočega Tučića, a podaja je bila preslaba in tudi prepozna. V 25. minuti napaka vratarja Pridigarja, ki je zelo poceni ponudil priložnost Aluminiju, da pride na polovico Rudarja. 3 minute pozneje na varnost pred vrati Janžekoviča, na sredini so žogo pobrali Valenčani, ki so hitro stekli po desni strani preko Škofleka, ki je zamenjal stran igranja. Rudar je prišel do kota, z katerega pa bi skoraj zadeli. Po mojem mnenju je tu šlo za igrano akcijo, a premalo pozoren je bil na drugi vratnici Boha. Na to situacija za Aluminij, ki bi lahko bolje izkoristil luknjo na desni strani obrambe Rudarja. Na sredini se je pravilno hitro obrnil Muminović in lepo podal na levo stran, potem pa nepozornost podajalca, osamljen je bil v kazenskem prostoru Tahiraj, ob njemu je bil Vasiljević, ki ga je izpustil, ampak na to kritično posredoval ob Kidriču. Tole je situacija, kjer se je za odlično obrambno akcijo z drsečim štartom izkazal Grgić, ki je odzel lepo žogo Tučiću. Aluminij je potem skušal s protinapadom, pri čemer pa je znova slabo reagiral Pridigar, ki je povzročil nekaj panike v zadnji vrsti knapov. Poglejmo si akcijo za izenačujoči gol Rudarja, najprej slabo izvedena podaja na levi strani, ki je pristala v avtu, potem pa ogromno prostora na levi strani, kjer je potegnil Hrubik, lepo našel Tučića, ta je še lepše z glavo podaljšal do Radića, ki je prikazal ogromno mirnost in samozavesti pri tem zaključku. Nogometašem je močno nagajala tudi namočena travnata površina, zaradi tega bi Trifković takole skoraj presenetil Janžekoviča. Začetek drugega polčasa in takoj zadetek za Rudar, najprej so Kidričani žogo zapravili z dolgo podajo na desni strani, Rudar je prišel do kota po levi strani, kot so Velenčani na kratko izvedli, obrambo Aluminija je sicer bila pravilno postavljena, ampak pri tem strelu Bohe je bil strel enostavno prenatančen. Takoj po zadetku pa 200-odstotni priložnosti za Aluminij, pri prvi akciji je šlo za dolg napad z veliko kratkimi podajami, nekaj kar bolj pogrešamo na naših zelenicah. Horvat je lepo našel na levem krilu osamljenega Gliho, ki je iskal visoko raslega napadalca Kidriča, to je slabo izvedel, še slabše je izbijal Tomašević.
Do žoge je potem prišel Trifković, ki je imel možnost, da žogo pošle daleč na drugo stran. Ni se odločil za to, želel je podati do Bohe. Tam je žogo prestregel Petrović, ki je zelo lepo prebral namero Trifkovića in na koncu bi Aluminij lahko takoj se vrnil v igro. Toda Aluminij je takoj zatem prišel do nove priložnosti. Arap je na sredini izgubil žogo pri Rudarju. Leko je na sredini z lepo globinsko podajo našel Tahiraja, ki je bil v dvoboju 1-1 s Tomaševićem. Na koncu se je odločil za podajo do Kidriča, ki pa bi žogo moral enostavno poslati v gol. S tem akcija Aluminija ni bilo konec. Rudar je napad začel pri vratarju Pridigarju. Sledil je preskok sredine strani Tomaševića. To je bila previsoka žoga za Tučića, ki je pristala v rokah Janžekovića. Sledila je akcija po levi strani, kjer je Gliha lepo preigral Pušavarja. Našel spodajo po tleh pravilno utekajočega Kidriča, ki je tudi tokrat lepo odložil žogo Tahiraju. Slednjemu pa je strel v zadnjem trenutku blokiral Boha in na koncu samo kot za Aluminij. Kdor ga ne da, ga dobi. Rudar je izkoristil neizkoriščene priložnosti Aluminija. Najprej poceni zapravljena napada Rudarja in Aluminija. Na to je sledila dolga podaja čez celo igrišče strani Škofleka, ki je iskal Tučića, vendar neuspešno. Kljub temu so velenjski nogometaši hitro prišli do žoge. Gostje so pritisnili, naredili pressing na zadnjo vrsto, ampak odlično so se znašli tam oba v liniji. Trifković, Pušavar, Radić in Črenčić. Tule je potem lepo lažno gibanje Trifkovića, ki se je rešil Leka. Te na levi strani odlična izpeljana akcija Hrubika, Arapa ter Tučića. Iz igre je izpadel Horvat. Na sredini je bil potem povsem nepokrit Škoflek, ki je lepo sprejel podajo Hrubika in podobno zaključil kot Tahiraj za Aluminij za 3-1. Še ena akcija, kjer je Trifković z lažnim gibanjem prišel do žoge. To je sledila akcija, ki se je zaključila s kotom za Rudar. Poskusil je Arap po odličnem preigravanjem. V kotih je bilo takrat 7-3 za Rudar. Pri tem kotu pa je nastala ogromna luknja na sredini kazenskega prostora in skoraj bi se zgodilo, da bi domači še četrtič zadeli na tem srečanju. Zelo navano pred vrati Janžekovića je bilo tudi v 58. minuti, ko bi Rudar skoraj izkoristil napako Horvata na svoji polovici. Najprej Aluminij takole poceni zapravil napad, prišel sicer hitro nazaj do žoge, potem pa je sledila tale napaka Horvata. Žogo je prestregel Tučić, prišla je do Trifkovića, slednji je našel napadalca, ki pa je slabo zaključil. V naslednji akciji je bil znova pri Rudarju v glavni vlogi Tučić, najprej je dobil skok proti Grgiću na sredini igrišča. Arap je lepo speto našel prav Tučića, v prepovedanem položaju zaostajal Krajnc. Potem pa podaja Črenčića, Tučić takole slabo zaključil. Malo bi Aluminij vse skupaj kaznoval s protinapadom, Tahira je takole po levem krilu zdrvel mimo Trifkovića. Lepo utekanje tam, mislim da Horvata. Na desni strani se je ogromno prostora odpiralo, vendar pa je Hrubik preprečil to podajo in stekel v napad. S tem ni bilo nevarnosti pri Aluminiju. Takole je tekla druga akcija. Maloko, ki je vstopil v drugem polčasu, je prodiral po desni strani, podal v kazenski prostor, do strela bi kmalu prišel Horvat. Tem pa nova napaka Trifkovića, podobna kot smo že videli. Oziroma niti ne napaka Trifkovića, takole je iskal Boho, slednji je slabo podajal nazaj, potem pa prestrežena žoga Petrovića, strel in odlična obramba Pridigarja. 72. minuta in priložnost za Aluminij ter Rudar. Takole je tekla akcija po desni strani za Aluminij. Odlično se je na boku znašel Maloku, ki je takole stole potezo, kar 3 igralce Rudarja vrgel iz igre. Stekel je v napad Kranc. Na levi strani se je ogromno prostora odpiralo Glihi. Kranc ga ni opazil dvakrat zapored in akcija Rudarja oziroma Aluminija je splavala po vodi. Potem pa je
protinapad za Rudar sledil, ki pa so ga dobro zaustavili nogometaši Aluminija. Izgubljena žoga Trivkovića, pa potem huda napaka na svoji polovici Tahiraj, takole je žogo prestregel Črnčić oziroma Arab. Potem pa priložnost za Rudar, Trivković je podal do Radića, Krgić sploh ni skočil za to žogo in skoraj bi Rudar prišel do vodstva 4-1. Sledila je nova navarna akcija za Rudar, oziroma potencijalno navarna. Pušaur je takole lepo našel Radića, ki je okleval spodaj do Trivkovića, sam je bil, vendar na koncu iz 3-4 metrov zelo slaba podaja. Priložnost za Aluminij v 86. minuti, najprej takole Muminović tvegano, a zelo uspešno se je rešil Arapa. Sledila akcija po desni strani preko Malokoja, ki je podajal v sredino, potem pa komunikacijski šum med Pušaurjem in Tomaševićem in zgolj sreče za Rudar, da ni bilo tam v bližini nobenega igralca Aluminija. Priložnosti so se vrstile ena za drugo, takole je lep prenos izvedel Vasiljević do Pušaurja, ki je sprva lepo našel Črnčića, potem pa v kazenskem prostoru se je vode lepo otresel Kranca, vendar njegov strel je pristal v rokah Janžekovića. V 89. minuti je bilo srečanje še relativno odprto, Aluminij je prišel do nove priložnosti, takole je najprej Vodeb prišel do skoka, vendar Rudar je izgubil žogo. Lepo preigravanje na levi strani Glihe mimo Pušaurja, nato je igralec Aluminija vrnil žogo nazaj, sledilo je nekaj kratkih podaj in prenos igre na drugo stran, potem pa podaj Kranca znova do Kidriča, ki je prišel do skoka ob Tomaševiću, vendar mimo vrat. In še zadnja akcija na tekmi in gol Aluminija za končnih 3-2. Rudar je takole izgubil žogo na sredini, potem ko skoka ni dobil Vodeb. Dolga žoga Glihe, zelo anemično so stali igralci Rudarja v teh zadnjih minutah. Potem pa lepa globinska podaja, mislim da Muminovića, Tahiraj do Trdine, ta pa je lepo zaključil za končnih 3-2. Poglejmo si za konec še poročilo s tekme, postavi in statistiko. Na koncu so bili pred samo 100 gledalci za Rudar natančni Radić, Bolha in Škoflak, nekdanje nogometaš Aluminija. Za goste sta bila natančna Tahira in Trdina. Tekmo je sodil Asmir Sagrković. Poglejmo si obe postavi, obe ekipi, vsaj po mojem videnju, sta tekmo začeli v postavi 4-4-2. V primerjavi s prejšnjo tekmo, tokrat v obrambi pri Rudarju ni bilo Kašnika, ki je počiva zaradi prevelikega števila kartonov. Na sredini svoje priložnosti nista dočakala Dedić in Pušnik, ter v prvi postavi ni začel Črnčić. V 18. minuti je Marjan Pušnik postavil iz levega na desno krilo Škofleka, Arab se je prestavil na levo krilo, na sredini pa sta bila Trivković in Bolha. Pušnik je priložnost na tekmi ponudil tudi trem rezervistom, in sicer Šanteku, Črnčiću in Vodebu, ki je prišel tudi do enega strela v okvir vrat. Pri Aluminiju smo tokrat na desnem krilu pogrešali Jakšića in v centru obrambe Martinovića. Priložnost od prve minute pa tokrat ni dobil Rogina, ki je skupaj z Malokujem in Trdinom vstopil v drugem polčasu. Ekipi sta bili po statističnih podatkih kar izenačeni, Velenčani so imeli sicer nekaj več žoge v svoji posesti, a so na tekmi sprožili skupaj manj strelov, so pa bili zaradi tega toliko bolj učinkoviti. Bilo je kar nekaj kotov, 8 na strani Rudarja in 7 na strani Aluminija, presenetljivo malo prekrškov so storili nogometaši Oliverja Bogatinova, temu primerno je tudi število rumenih kartonov. To je vse, kar sem pripravil za včerajšnjo tekmo, upam, da ste izvedeli nekaj novega z te tekme, da vam je bila analiza všeč. Če vam je bila, ne pozabite všečkati videa in ga deliti med ostalimi, pod komentarji pa vas vabim, da pokomentirate današnjo analizo, še posebej, če se s čim ne strinjate, ter povejte, katero naslednjo tekmo naj vzamem podrobno gled. Nasvidenje.